Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Proteini.si Sprint. V tokratni epizodi se bomo posvetili eni temi, s katero se danes ukvarja po moje sleherni kolesar, pa naj si bo profesionalec ali rekreativec. Narava se je obarvala v te čudovito zelene, rjave, rdeče, rumene barve. Mrčes je zginil, temperature so padle za 10 stopinj, torej jesen je tu. Kaj v takem trenutku naredi rekreativni kolesar? Ali naj nadaljuje s takimi treningi, kot je sedaj imel, se predstavi na Zwift, še vedno trenira intervalne treninge, trenira to, kar imenujemo coffee ride, ali počne kaj kompletno drugega, hodi v hribe ali pa pač gleda televizijo. Na te in še podobno vprašanje nam bosta danes poskušala odgovoriti dva eminentna gosta sveta kolesarstva. Če damam prednost, v naši družbi je Laura Šimenc, štirikratna amaterska svetovna prvakinja v kolesarstvu in pa naš stalni sodelavec Jani Brajković, ki smo ga pa že kar velikrat predstavili. Jani je danes prvič z nami nadaljavo, torej se nam bo javljal iz svojega doma, ne Jani? Tako je, živjo. Živjo. Živjo, Laura. Začnemo najprej s tabo. Kako zgledajo kaj tvoji jesenski dnevi? Ne? Včasih smo rekli, ko je enkrat konec sezone, ne, se začnejo tako imenovani coffee ride, lažje kolesarjenje. Pol pa smo v zadnjih letih ugotovili, da obstajajo kolesarji, ne, kot sta Van Aert, Van der Poel, ki kar sezone ne poznajo in pol iz cestnega začnejo zmagovati na grevlu. In kolesarji kot si ti, ne, ki pol prešaltajo na Zwift in tam se udeležujejo raznih svetovnih prvenstev. Kako je pri tebi v tem jesenskem času? Kakšne treninge, ki počneš? Jaz si treninge sebi čist prilagodim, ker mislim, da je odvisno od vsakega posameznika, kakšne ima cilje pač skozi celo leto in da sedaj kdaj želi pač tisto svojo vrhunsko pripravljenost dosežiti. Tako da jaz načeloma dosti konstantno treniram čez celo leto. Res je, da malo spremenim trening jeseni, malo ga prilagodim tudi temu krajšemu dnevu, službi in tem in tudi pač malo spremenim, tudi glede temperatur in tega, čeprav se še zmeri rada vozim v zuni, še posebej za vikende. Čisto frej si vzamem kakšen teden, to sem si ga vzela sedaj po Istri 300, tako da pač res nisem nič kolesarila, ampak sem šla samo na sprehod s psom, ker pač sem bila kar malo utrujena od tega, ampak več pa mislim, da ne rabim, niti nisem tako zelo pretrenirana ali pa kaj, da bi prav rabila, ne vem, kakšen mesec se spočiti, ampak pol pa začnem malo dirkati na Zwiftu, ko so me pač rabili že takoj, so mi rekla, boš zdaj začela že dirkati, rabimo te zelo, ko pač dirkam Zwift Grand Prix, to je ta najvišja liga na Zwiftu, tako da sem po tem tednu, ko nisem bila na kolesu, takoj naredila test na Zwiftu in takoj naslednja vožnja na Zwiftu je bila že ta dirka. In se počutiš zelo v redu, ne rabiš, mislim, ti zgaja. Ne, zelo v redu se počutam. Sicer en sprehod s psom in to je to. Tako. Jani, kako je pa kaj pri tebi? Recimo, če greva najprej iz tvojih profesionalnih dni, pa kot si začenil kot profesionalec, pa recimo danes, kot si večkrat rekel, navaden rekreativec. Ne? Kako je bilo recimo v profesionalnih časih konec sezone, kaj ste takrat počeli? Ja, jaz bom povedal, kako ne trenirati. Tako, ko sem jaz, takrat, ko sem bil profi, sem jaz čist na robe treniral. In sicer jaz sem imel zelo malo počitka. Jaz sem skozi celo leto kolesaro treniral, sicer potem, ko je bilo sezone konc veliko manj, ampak vseeno je bilo vsaj šestkrat na teden. Ne? In problem je pa ta, da se ne spočiješ. Tudi, če misliš, da 10 ur na teden ni velik, da nisi utrujen, se fizično mogoče, ja, ampak mentalno ne, ker si preobremenjen, preveč imaš vsega in potem, ko pride enkrat december, ko možeš začeti trenirati, sicer nekaj časa gre, ker si v dobri formi, potem pa marc, april, potem se pa začne čutiti ta preobremenjenost, pretreniranost,
nasičenost s kolesom. Ker pri meni je bil ta problem, da jaz nisem poznal drugega športa. Ne? In pač sem imel samo kolo in nič drugega. To me spominja na koga. Ja, zdaj pa recimo, lahko bi rekel, zdaj sem rekreativc ali pa še manj. Ne? In grem zdaj na kolo takrat, ko je vreme, kot prvo mora biti vreme, pa moram imeti čas, pa moram si želeti iti na kolo. In ko so pač ti trije pogoji izpolnjeni, grem jaz na kolo. Ne? In to je 1 do 2 ure tako za užitek, ne za formo. In uživam na kolesu, čeprav je 10, 12, 13 stopinj. Ne? Jaz mislim, da zdaj se tudi dogaja v profesionalnem svetu, da veliko kolesarjev pol preklop na hojo hribe, hojo tek. Zdaj tek spet postal zelo popularen, ker so nekako dojeli, da kostna gostota kolesarja, profesionalnega kolesarja, če se ukvarja samo s kolesom, zelo strmo pada skozi leta. Ne? In je zelo velika nevarnost za osteoporozo in druge bolezni, ki bi lahko rekli, to pa kolesar ne more imeti. Ne? On je sicer zdrav, ne? Ampak kostna gostota pa pada. In zdaj pač so, moram rekel, prešaltali tudi na druge športe, na tek, na fitness. Tako da zdaj mislim, da je zelo drugačko, kar je bilo včasih. Kaj bi pa recimo ti se ukvarjaš tudi z treniranjem kolesarjev? Ne? Kaj bi recimo predlagal nekomu, ki ima na primer za cilj sezone, kot večina kolesarjev v Sloveniji, da začnejo z Franjo, ne, ki je junija? Kaj pa recimo nekomu, ki ima za cilj, da je že na Istra Grand Fondo aprila že recimo v top formi? Se precej razlikuje, kaj naj bi takšen kolesar delal recimo november, december ali... Jaz mislim, da ne, ker v primeru, če kolesar, ne vem, oktobra, novembra počiva, pa je recimo delno aktiven hod, ker vemo, da Slovenci, zelo malo jih je lahko primer, da nič ne delajo, ne? Se pravi, so aktivni, hodijo v hribe, tečejo in če so vsaj malo aktivni ta mesec počitka ali pa 2 meseca počitka, ne igra velike vloge. Ker če pogledamo recimo profesionalen svet, ne, kolesari, ki so poškodovani, pa to je čist drgač, ne, ki so poškodovani 1 mesec in ne morejo trenirati, tekom sezone zelo hitro pride nazaj. Ne. In kolesar ne rab 4 mesece, 5 mesecev, da se bo pripravil vrhunsko na recimo Grand Fondo. Ne. Če je kolesar zdrav, če je aktiven, da se res ne zapusti pa zredi za 15 kil, jaz mislim, oktober, november, tudi december, ni nujno, da ima res treninge specifične na kolesu, od zunaj, po mrazcu. Vprašanje pa, a on to hoče. Ne? Če se hoče voziti pa trenirati, potem je to druga stvar, ne? Pa pač potem prilagodiš načrt treningov, tako da bo saj do ene mere kolesar vesel, pa tudi, da boš ti kot trener vesel. Ja, se mislim, za to se gre, ne? To postane del življenjskega sloga, ne? Mi da so se tudi dostkrat pogovarjala kar neke vrste odvisnost in je pol tudi težko, ne? Z nekega psihičnega vidika, ne? Pustiti kolo v koto, tudi takrat, ko mogoče zunani pogoji niso ravno izpolneni. Ja, jaz mislim tudi, da je zelo zelo fajn, če takrat pač v tem obdobju, da nimajo pač plana treninga, ampak pač delajo tist, ki jim je fajn, grejo na kolo takrat, ki jim paše, v hribe takrat, ki jim paše, na tek na smučeh, tako, da se pač s tem sprostijo. Da ne sledijo temu pač točen striknemu planu, zdaj, da bojo, ne vem, ful dobri na Franji, naprimer. Že to je pač tako nekako osvobojajoče, kako se temu reče. Da se pač spočijajo od tega pritiska. In to pač, pa tudi mislim, da če pač res radi kolesarjo, se ne morejo toliko zasičati, razen če res pretiravajo. Pa če jim pač ni všeč vedno iti na kolo, ker pač jaz, ko grem na kolo, mi je vedno ful dober kolesar. Pač če ne grem. Šokantno. Ja, mislim, saj moja zgodba je bila taka, ne? Jaz sem
še 4-5 let nazaj dejansko potreboval vsak dan kolo. To se res hecno sliši, ampak je res tako. Ne? Tudi z lučko po mrazu, oblečen kot kočevski medved, ne? Sem jaz pač gono tam po tistih crkljanskih ribih gor in dol. Ne? Dan seveda gledam tudi jaz precej drugačno to. Vem, da tudi vidva hota na smučanje, ne? Na smučarske teke, ne? Yeah. Tako da je to nek break od vsega tega kolesa in vsega tega, da je nek drugačen trening. In verjetno tudi prinese k temu, da si pol bolj svež, ko pride do resnejših treningov, da se boljš počutiš. Ja, rabaš nekaj drugega tudi. Uh-huh. Ja. Tudi ko, kateri kojani tudi hojo hribe tek na smučeh. Pač kaj drugega, zato vsi pač najdejo in profesionalci in pač amaterji. Tako, drugi pač nek drug trening, ker je tudi pač in tudi za to kostno gostoto je zelo fajn, ker je rekel Jani, naprimer tudi, da pač malo hodeš v hrib ali pa malo trimčkaš ali pa kaj tazga, tako da mi dva tudi prakticirava to, da hodva na jošta pa tako štiri, čeprav prvič, ko greš, imaš zelo velik muskel fiber, ker pač niso mišice sploh navajene na to, pa kvalo gre. To je nekako iz tega moja izkušnja. Ne? Pustiš kolo, greš enkrat teč, potem po 10 kilometrih ugotoviš, da to ni šport zate in se vrneš na kolo. Tako je bilo vsaj pri meni. Ali pa šteješ tiste ploščice na bazenu in si rečeš, da tole ne gre nikamor. Ne? Ok, kar se pa tiče, če že delaš same treninge, ne? Sta oba dva, ne? Pa recimo Jani, ne? Bolj na temu, da v tem letnem času delaš res to, kar imenujemo coffee ride, voziš za lasten gušt, pač samo, da se imaš fajn, ali bi bilo vsejen dobro vzdrževati neko vrsto kondicije tudi, kar se tiče teh bolj intenzivnih treningov. Se pravi, vsaj enkrat na teden ali pa enkrat na dva tedna narediš nek intervalni trening. Jaz bi rekel tako, absolutno nizka intenzivnost. Ampak, mislim, da je tudi prav, da daš kolesarju, ne vem, enkrat na teden, da dela, kar hoče. Ne? Da je tudi kolesar zadovoljen. Ker kolesar, če se voz počas, pa če ga silaš, da gre skozi počas, bo spet problem. Ne? In spet je treba iskati eno ravnovesje, kaj on hoče, ga pač 5 dni na teden držiš nazaj, potem pa en dan, ne vem, eno uro, naj dela, kar hoče. Ne, ne bo nobene škode, naredil si, bo pa vesel po treningu. Ne? Jaz mislim, da je tudi to pomembno, kaj tvoj klient hoče, ne samo to, kaj on rabi v pač, tem trenutku. Zanimivo. Ja, jaz se tudi, mislim, jaz se strinjam, da je fajn narediti tudi kdaj visoko intenzivnost, ampak tako, pač, če kolesar to hoče in če si želi in če misle, da mu bo zdaj nekaj to pomagalo, oziroma bo pač v veselje mu. Ker naprimer jaz grem tudi, naprimer rečem, ja, zdaj bom tam podrla en kom. Ja, zdaj bom naprimer nekaj tacga in pol, pač to me veseli, pač tako, da je tudi nekaj intenzivnosti. Pa se mi zdi, da tudi pač tvoj ta kardiovaskularni sistem s tem pač spodbujaš, da pač takrat v izven sezone ne pade tok dol, ka pol pa ka začneš, ka ti je zelo težko, ka puls dvigneš, ka nisi več navajena, ne pol exactly. Pač na začetku sezone. Ja, moje odkrivanje tega se je začel, ko sem bral knjigo v bistvu o Skyju, ne, in tistih njihovih marginal gainsih, ne, in tam je v bistvu Christopher Froome pisal, ne, v tistih svojih treningih, kjer delaš v bistvu vožnjo na FTP in potem od tam šprinte gor. In on je tam trdil, da v tistem času, ne, 10 let nazaj, kdaj se je to dogajalo, da s tem, ko delaš tudi po zim take treninge, ravno to, ne, ti ne pade tista sposobnost telesa do teh visokih intenzivnosti in da potem pomladi, da je veliko hitreje prišel nazaj noter v tako formo, kot jo je on potreboval. Ne. Je pa seveda res, da veliko nas rekreativcev, ki take knjige beremo pol nekak, začnemo misliti, da smo mi Christopher Froome in trenirati na podobnih nivojih, kar se pa strinja, da ni vedno, ali pa skor nikoli pametno. Če smo se zdaj zmenili, da je to letni čas, ko se trenira manj, se trenira druge športe, skratka, če tako rečemo, na teden pokurimo manj kalorij, da delamo manj, TSS-ja, kako je pa samo prehrana? Ne? Tudi le sem bral veliko različnih
razlag. Na eni strani od tega, da je treba z znižanjem kalorij, ki jih pokurimo, znižati tudi kalorije, ki jih zaužijemo in iti v nek praktično špartanski način življenja do pomladi, zato da prideš v idealni teži v sezono. In pa drug, kjer je praktično celo priporočljivo, da se prek zime zrediš za kako kilo, dve, tri, da daš telesu nekaj več svobode, da greš ven iz tiste discipline. In pa potem pač seveda te kile na začetku sezone relativno hiter zgubiš. Laura, imaš ti tle kak? Ti se zrediti po moje ne moreš, saj tako kot jaz poznam. Pa se res trudiš po slikah z Instagrama slediš. Ja, jaz imam načeloma zmeri čez celo leto enako težo, mogoče imam po zimi še kakšen kilogram manj kot poleti, ampak to zaradi tega, ker pač mal manj treniram in mal manj intenzivno po zimi in potem tudi nisem toliko skurjena, da bi zaradi tega pač več jedla in da bi pač to rabila in pač jaz pojem toliko, kot pač se mi zdi, da rabim, pa nič se ne omejujem, da bi pač ne vem kaj pazila pa tako, ampak če treniram veliko ur, pa bolj intenzivno, pa če imam dirke poleti, pač to rabim nadoknadati z dost hranili hrano in z vsemi. Svoje hrane pa, kakor vem, ti ne tehtaš, ne gledaš tako, da zdaj, ker si, ne vem, spustila intenzivnost in dolžino treninga za 20%, da tudi poješ potem za 20% manj. Prav striktno se tega ne držim, niti ne tehtam hrane nikoli, razen če mi Miha reče, da bi on na 20 dek makarono za kosilo jedel. Samo v tem primeru. Jaz pa mislim, da Miha poje bistveno več kot 20 dek makarono za kosilo. Ne, 20 dek. Tako da, ne, pač s tem se ne obremenjujem. Tako je pa res, da pač probam jaz čim več sadja pa zelenjave pa te stvari, da dobim tudi dost vitaminov čez to obdobje. Jani, kako je pa pritep z prehrano, ne? To je ena tistih tvojih tem, ki si večkrat že povedal, da si imel precej težav v svoji profesionalni karieri. Ne? Kaj bi ti recimo rekreativnim kolesarjem svetoval, koliko se posvečati sami prehrani sploh v tem delu sezone? Ja, ko enkrat začneš komplicirati, se zelo hitro še bolj zakomplicira in se znajdeš v položaju, ki nima izhoda. Ne, jaz bi rekel, za večino kolesarjev je rešitev zelo preprosto. Se pravi, poješ to, kar rabiš, vemo, da pač kolesar rabi hidrate. In ne kompliciraš s štetjem kalorij, z mešanjem, ne vem, visoko beljakovinska, nizkohidratna, visoko maščobna. Pač človeško telo je mehanizem, ki sam pove, kaj rab. Zelo enostavno. In če je človek v stiku s telesom, bo vedel oziroma čutil, kaj rab in kuk rab. Zdaj, pač kolesače 4 ure na kolesu, vse so smernice, pač rab toliko hidratov. In slej, ko prej bo gotovo, kuk more pojesti, kaj more pojesti, kaj more in kuk more po treningu in pre treningu pojesti. In ni sploh potrebno komplicirati stvari, ker pač telo samo pove, kuk je dost, kuk je pa premal. Ok, če te prav razumem, pa tudi ni največji greh na tem svetu, če prideš v sezono za kako kilo, dvema, več na račun tega, da se pač mogoče boljš počutiš čez ta del sezono. Jaz mislim, da če sem pogledamo med sezonom, je kolesar na nižjih kilogramih, kakor je recimo, kakor sam sistem oziroma telo hoče. Se pravi, mi smo na nižjih kilah. In po koncu sezone je normalno oziroma priporočljivo, da se ta sistem obnovi, regenerira, se pravi, da kolesar dobi 2-3 kile. Ni sploh noben problem oziroma je običajno, da se pač to zgodi in dobro za tako za psihično kot za fizično stran. Super. Laura, kaj pa kar se tiče te specifične kolesarske prehrane? Ne? Vemo, da mi med sezono pojemo kar lepo število gelov, energijskih ploščic, izotonikov in vsega tega. A ti to v tem delu sezona kaj posebej omejuješ? Mogoče daš
v telesu kak malo časa, da se nadiha od vsega tega sugar overdosa. Jaz načeloma tudi med sezono gele in čokoladice športne uporabljam pač samo na daljših in intenzivnejših treningih, in če jih je pač izven sezone pač teh treningov manj, potem tudi pač teh gelov in čokolad ne rabimo toliko, lahko jih pa nadomestimo, ne vem, s kakšno tortico, naprimer, če gremo se pelat v nedeljo, okoli ne bo nič škodval, še posebej, ko ni lih glavna sezona, tako da jaz grem pač to veliko krat in tudi pač kadarkoli v letu, tako da ne vidim nekih omejitev. Skratka, tortica na mest gela, ne? Po moje se bo dosti ljudem to slišali zelo zanimiv. Jani, kaj pa, kaki prehranski dodatki, ki se zdaj vse več pojavljajo tudi med rekreativnimi kolesarji, ki obljubljajo, ne vem, višji VO2 max, pa ne vem, da bojo stopili vso maščobo, ki jo imaš na telesu, kako si ti glede sploh uporabe teh dodatkov, pa posebej, kadar nismo v sezoni? Ja, jaz sem to vse probal, tako da lahko rečem, da ne deluje nič. Jaz pa nisem nobene stvari probala. To bomo seveda par pipov dali. Dodatki, načeloma kolesar ne potrebuje nobenega dodatka. Mogoče kakšen dodatek, ki nadomesti obrok, ali pa da si malo olajša prehrano, ali da si naredi življenje lažje. Uh-huh. To ja, občasno. Ampak da bi pa zdaj dodatke kupoval zato, da boš boljši. No, nekaj produktov je, ki naj bi izboljšal performance, ampak to je spet tukaj majhna razlika, da sploh ne veš, ali je, ali ni. Ne? Tako da čist normalna prehrana je čist zadost za kolesarja in ne potrebuje nobenih dodatkov. Tisto prej si pa verjetno mislil razne recovery-je in to, ne? To nekaj, kar tudi jaz pravzaprav rečem. Ne, predvsem sem mislil te dodatke, kot si ti omenjal. Ne? Seveda za kolesarjenje, napitek, ja, na samo vodo, sicer za 1 uro, 2 uri, pa 3-krat na teden je čisto redo voda, če pa kolesar že bolj resen, pa trenira 5-krat na teden, pa ima tudi težke treninge, potem je pa smiselno dodajati napitke, kakšne gele, če so res treningi taki, da to zahtevajo. Ostalo pa mislim, da ne. Mogoče kakšni proteini, jaz osebno sem zelo velik proteinov uporabljal, pa še zmeraj jih, tudi ker ne kolesarim, zato ker čisto iskreno okus mi je dober. Iskreno tudi meni. Zdaj pa, če se preselimo še malo v notranjost kolesarjenja, ne? Jani, ko si ti začenil kariero, Zwift niti še v mokrih sanjah njegovega ustanovitelja ni bil, ne? Ampak tudi takrat ste seveda imeli treninge na trenažerih, takšnih in drugačnih. Ne? Koliko si ti se navadil na ta sodobni trend, kjer se pa ti notranji treningi vse bolj uporabljajo, zgledajo že kot ene igrce, ne? Tekmovanja se organizirajo na njih in ne vem kaj še vse. Kako bi ti svetoval? Ne bo to glavni del treninga za rekreativnega kolesarja ali nek dodatek v teh jesenskih časih? Ja, v jesenskih časih problem, ja, lahko rečem, problem Zwifta je edin ta, da je zelo težko počas iti. Ker te pač ta skupina potegne in zelo hiter pol postane tekmovanje. Ne? In zdaj, če imaš ti plan 2 uri na, ne vem, 130 pulzov odpeljati, če se lahko zadržiš in pač peleš 130 pulzov, sploh ni problem. Je pa res, da je veliko lažje trenirati, ko imaš Zwift vklopljen, kot pa, če gledaš v steno 2 uri. Točno to. Laura, ti si vsaj v Sloveniji najboljša, kar se tiče Zwift tekmovanj.
Torej, predvidevam, da na torej, trenažerju na Zwiftu preživiš kar nekaj časa. Ne? Jan je že omenil, da se na Zwiftu pač voziti, rečemo temu normalno, ne? Pač, da si določiš nek puls ali neke vate in se voziš. Možno je delati strukturirane treninge, torej, da si trening narišeš, ali pa da se odeležuješ dirk. Ne? Ti se poslužuješ vseh treh načinov, ali ti je kak bolj ljubši od drugih, dirke verjetno, ali? Načeloma se vseh poslužujem, ampak tudi ne vozim za Zwifta zares ogromno, tako da bi vsak dan par ur trenirala. Lansko leto sem naredila, mislim, da 4000 km na Zwiftu, kar je pač to, pač ni tako veliko, glede na to, da pač kilometri grejo hitreje mimo na Zwiftu. Ker se ne znaš počasi voziti, kot pravi Janja, ne? Ne, tudi tako, dinamika tega je malo drugačna kot pa zunaj. Ampak res pa je, da te zelo hitro skuri, zaradi tega, ker je načeloma bolj intenzivno, malo bolj naporno, pa še to, ko si načeloma je bolj vroče ozračje in zelo se, veliko se znojiš, izgubljaš vsega in je res, da tudi skupine te povlečejo, tako da greš doskrat prehiter. In je fajn, da tako, ne vem, dvakrat na teden se res lahkotno voziš, lahko greš, ne vem, na primer pace partner 1.4 ali pa kaj tacka, ni treba, da greš zmeri zelo, to pomeni 1.4 vata na kilo, ne pa zmeri, da greš zelo intenzivno. Jaz načeloma na Zwiftu samo enkrat na teden načeloma delam ta intenziven trening, ali je to dirka ali je pa to kakšen intenziven trening, ker večkrat ne, ker bi tudi mene skurlo. Tako da moraš resno opaziti, saj v mojem primeru je to, ker se tudi pregrevaš in je intenzivno in tako, tako da zelo po pameti. Ne moraš kar vsak dan dirkati. On partner, ki si ga preomenila, je pa on tak voden lik, ki se vozi tako. S tabo in ti skozi teži, kadar ga prehitiš ali te pa on prehiti. Ja, ne? Strukturirani treningi, govoriš o raznih teh, ki jih najdeš tudi na Zwiftu, verjetno, ne? Ja. Svej, ki si ga tam lahko sam zbereš tako, in pač delaš na določenih. Ja, lahko ti ga pa tudi trener napiše, ali si ga sam narediš. Drži. Povej mogoče malo še o tej dirki, ki se ti udeležuješ. Vemo, da je predvsem Zwift Academy, ne, tista, ki je najbolj znana, ne, po tem, da je izstrelila kar nekaj kolesarjev in kolesark v profesionalni šport, predvsem Jay Wine in tak najbolj znan primer. Ne. Se pravi, tam se delijo celo profesionalne pogodbe z Alpecinom, ne, na koncu dirke. Ja. Ti si pa bila lani kot prva Slovenka v finalu UCI, kaj že? Svetovnega prvenstva. Jaz načeloma Zwift Academy ne poznam tako, zaradi tega, ker se ga sploh nisem še nikoli udeležila. To načeloma ni glavna stvar Zwifta, ampak je to samo nek program, kjer hočejo Zwift promovirati tako, da pač dajo dvema na leto enemu fantu in eni punci pogodbo, da se lahko pač preizkusita v profesionalnem kolesarstvu preko teh treningov, ki jih naredita. Jaz pa vozim Zwift Grand Prix, to je pa ena liga, ki tako poteka čez zimo in so načeloma kolesari iz vsega sveta v teh ekipah in potem ekipe tekmujejo druga proti drugi, pač je moška dirka in pa ženska, so različne proge, trase, zbiraš točke, lahko je klanec, lahko je kriterij, zelo različne dirke in pač to dirkamo tako za zabavo. Letos imamo to v četrtki večer, tako skoraj vsak četrtek je, so tudi premori vmes, je pa na GCN channelu je to prenos v živo. So pa tudi zelo take stroge zahteve, zato dirkati ni kar tako, da boš šel na Zwift in pač se vozil, ampak moraš imeti vse narejeno tako, da vejo, da res ti voziš, da imaš pravilno vnešene kilograme, tako da se moraš 2 ure prej izvagati in snemati zraven, moraš narediti prej vse teste, moraš s trenažerjem in z powermetrom snemati svoje vate, da slučajno ne pride do kakšnega goljufanja. Je pa tudi nagradni sklad, mislim, da je, ne vem točno, koliko je, 100.000 evrov je za moške in ženske skupaj, mislim. Tako da to se tudi razvija, pa Zwift je tudi zdaj zelo velik sponsor tudi ženskega tura, naprimer, in tako. Tour de France celo, ne? Tako je, Zwift, ja. Ženski Tour de France. Ja, spomnim se lani, ti si bila v finalu, mislim, na finalni prireditvi, ne? Se pravi, kamor se je uvrstil, koliko kolesarjev? Jaz sem se odeležila svetovnega prvenstva v e-kolesarstvu na Zwiftu, kjer je bilo 80 žensk iz vsega sveta in 80 moških približno. Ja, tako da in to so pač profesionalci, neprofesionalci, specialisti za Zwift,
pač načeloma vsi najboljši na Zwiftu. Ja, spomnim se, kako si takrat vozila, mislim, da je bilo v polfinalu na 400 vatih, potem ti je pa Miha govoril, zdaj pa gas in potem si šla v šprint. Ja, ja. Tam je to, ja. To je kar težko pozabiti. Moraš voziti 7 vatov na kilo na klanc včasih. Ja. Kratek čas, saj upam. Ja, in pač jaz ne morem, kakšni pa so kar dobri v tem. Jani, prej si rekel 2 ure na nizki intenzivnosti. Jaz osebno recimo sem vedno na Zwiftu ali pa na trenažerju lažje zdržal kako uro z večjo intenzivnostjo, kot pa dlje časa z nižjo. Ne? In zaradi dolg časa in zaradi tega, ker se utaplaš v tistem lastnem znoju in je spok tak, saj meni bil neprijeten, dolgočasen občutek. Ti bi pa rekel, kaj so recimo tiste dolžine treningov v urah, koliko je priporočljivo za enega rekreativca, da preživi na trenažerju? Jaz bi rekel, ne sem za rekreativca, tudi za profesionalca, ker jaz sem probal, koliko se da, ne? In se da 6 ur biti na Zwiftu, brez problema. Ne? Kaj se zgodi s telesom, je pa pol drugo vprašanje. Ne? Ja, Marko Baloh ima celo 24 ur kolesarjenja, se mi zdi, na Zwiftu. Ne? Tako da se tudi 24 ur, če že ravno hočeš. Ne? Ja. Problem je ta, ker oseba tukaj vode zgublja, da je ne more nadomeščati. Uh-huh. In pol tako performance pade, pa tudi efekt treninga ni tak, ki bi hotel. Ne? Uh-huh. In jaz mislim 2 uri, mogoče 3 ure, tudi odvisno, kakšno klimo ima doma, ne? V sobi. Ali ima 28 stopinj zaradi tega vsega, ali ima opcijo, da ima hlajeno na 20 stopinj, okno odpre. Ali ne? In ne bi pa nobenemu priporočil, da res vsak dan 2 ali pa 3 ure preživi na Zwiftu. Ker pač, če si profesionalc, imaš tako priprave nekje, če je to oktober, november, greš lahko drug šport, tako da ne vidim situacije, kjer bi eden mogel 3 ure na dan biti na Zwiftu. Ja. Laura, kako je pa recimo s to jesensko-zimsko sezono na Zwiftu? A imaš tam tudi tako, da recimo začneš z manjšo intenzivnostjo in jo potem stopnjuješ bolj, kot se približuješ tej pravi pomladni sezoni, ko gremo ven, ne? Ali treniraš bolj ali manj v neki isti liniji, enake treninge, enaka intenzivnost, enaka dolžina? Ne, malo drugače treniram. Malo drugače tudi kot verjetno vsi ostali, ki se pripravljajo naprimer na Franjo ali pa na Instagram. Ja, s torticam, to smo slišali, ampak... Ne, tudi tako, da pač jaz sem zdaj začela z visoko intenzivnimi in pač krajšimi treningi, zaradi tega, ker imam pač te Zwift Grand Prix dirke, ki so pač dolge manj kot 1 uro in imam pač poprečen pul 180. In potem pa, ko se bliža to Grand Fondom, potem pa pač... intenzivnosti malo manj, ampak rabim narediti malo vzdržljivosti in zato pač povečam ure in delam kakšne daljše treninge za vikend zunaj in tako, če je pač slabo vreme, naredim tudi kakšen daljši trening na Zwiftu pri malo nižji intenzivnosti, zaradi tega, ker pač rabim tisto vzdržljivost, ampak tudi jaz ne naredim velikrat 4-urne treninge, mogoče enkrat ali pa 2-krat na let. To mi je bilo top, ne naredim velikrat 4-urnih treningov. Kaj pa je bil najdaljši trening, ki si ga naredil? 4 ure. To je že kar dolžina. Ne? Mislim, enkrat sem ga naredila. Kaj pa uporaba Zwifta ali pa spoh trenažerja med sezono? Spomnim se, da bral sem autobiografijo od Wigginsa, on je pisal takrat, da ko je šel na Vuelto, sicer zaradi poškodbe, ne, se praktično pripravljal izključno na trenažerju. Zdaj, recimo, kakšne kompleksnejše strukturirane treninge je zunaj kar težje dela zaradi raznih križišč in podobnih motenj, ne? A mogoče ti delaš, da je tudi take specifične treninge na trenažerju med sezono? Ne. Kadar ni dež, seveda. Mislim, ne zaradi dežja, ampak zaradi prav posebnega namena. Ne, nikoli. Nikoli. Ne, med sezono nikoli. Mogoče, če bi bilo zdaj 14 dni skozi dež in potem ne bi šla ven, verjetno bi šla, ja.
ampak drugač pa ne, načeloma. Mislim, da ni potrebe, razen kakšni specifični, mogoče eni grejo na kronometrico, ki jo imajo vpeto v trenažer, zjutri malo za pozicijo to vozati ali pa kaj tako, drugač pa mislim, da ni potrebe. Razen, mislim, da Pogačar, ki je imel zapestje zlomljeno, da je tudi dost na trenažerju takrat treniral, drugače pa mislim, da ni tudi jaz, ko sem imel krog zlomen, ja, to razumem. Kaj pa, Jani, ti bi mogoče predlagal svojim klientom ali pa športnikom, ki jih treniraš, da Zwift ali pa trenažer vključijo tudi v te svoje treninge izven jeseni, zime? Parkrat na leto, ja. Ampak jaz mislim, da če je trening tukaj specifičen pa zakompliciran, da ga bi mogel delati na Zwiftu, ni problem v cesti ali pa Zwiftu, ampak je problem v samem treningu pa specifiki treninga, ker trening ne more biti toliko zakompliciran, da ga človek ne more narediti na cesti. Tle smo spet pri tem, da se neka zadeva toliko zakomplicira, da potem za sabo potegne še druge stvari in pol prideš na to, da moraš treninge delati not v hiši polet, čeprav je odzunaj 28 stopinj in je super lepo vreme. Ne? Parkrat na leto, ja, tudi odvisno, če ima kolesar, čeprav jaz tega ne prakticiram, recimo veliko kolesarjev zjutraj na tešče dela uro pa pol ali pa eno uro, potem je to mogoče smiselno, ne? Ali pa dvakrat na dan, ko imajo treninge. Recimo jaz sem med, takrat, ko je bil lockdown med covidom, jaz sem delal, ne vem, 3-4 ure na cest, pa potem še uro pa pol zvečer. Ne. To itak ne bi priporočal, ampak jaz tak, ki sem bil, nenormalen človek, sem to delal, ker meni je bilo dober. Ne. Sem, takrat nisem vedel, zakaj mi je dober, zdaj vem, zakaj mi je bilo dober. Ne. Tako da prav pride sigurno, ne bi pa rekel, da bi kolesar mogel tudi polet oziroma med sezono uporabljati trenažer. Ja. Saj, nisem mislil, da bi zdaj struktura treninga bila tako komplicirana, ampak recimo 20-minutni interval nekje blizu FTP-ja mene pripelje v mim komende v Kamnik. Ne? In to je že zaradi križišč in cest, kar zelo težko držati pol na takem nivoju. Ne? Bolj iz tega smisla. Moramo tudi vedeti, da sama pozicija pa mišice, ki delajo na trenažerju, niso iste kot na cesti. Ne? In je večini ljudi je veliko težje držati visoke vate na trenažerju, kot pa na cesti ali pa na klanc. Ne? Tako da smo tle smo spet v tem, a je to dober, a ni dober. Hvala, Jani. S tem smo pa prišli tudi do konca tega podcasta Sprint proteini.si. Za mene definitivno nova izkušnja, prvič smo imeli gosta na oddaljeni lokaciji, tako da hvala, Jani, da si se nam pridružil na tak za nas vsaj nov način. Hvala seveda tudi tebi, Laura, meni je bilo ful zanimivo slišati tvoje razmišljanja in kako s tem, da se prehranjuješ torticami, prideš do takih rezultatov, kot jih ti imaš. Tako da upam, da so tudi gledalci izvedeli veliko novega, veliko zanimivega, da bojo lahko uporabljali pri svojem vsakdanjem treningu pa pri razmišljanju o teh treningih jeseni zima in da si predvsem dovolili dovolj časa, da tudi uživajo v teh trenutkih in malo manj trenirali, da bojo potem imeli bistveno več vneme in želje po kolesu in treningu, ko pride enkrat spomlad. Najlepša hvala za pozornost. Hvala. Dio.